Kaj bi naredili, če bi se imeli brezpogojno radi? Ali pa, kaj ne bi naredili, če bi se imeli brezpogojno radi? To coaching vprašanje danes vas spominja na eno ključnih emocij ali pa čustev, ki jih, ko jih čutite do sebe, usmerja vas in vašo energijo in vaše vedenje in vaše dejanja, da delate dobro. Da delate dobro zase, da delate dobro za svoje telo, da delate dobro za svojo lastno prihodnost, da ne dovolite, da vam drugi postavljajo meje, da vas drugi žalijo, da vam drugi jemljejo svobodo. Da ne dovolite, da sami to počnete sebi. Kajti v tistem trenutku, ko imate sebe radi brezpogojno, potem vam ostali, tudi če vam želijo vzeti nek občutek vrednosti, tudi če vam želijo vzeti nek občutek ljubezni, tudi če vam želijo vzeti karkoli že bi vam lahko vzeli, v tistem trenutku, ko do sebe čutite ljubezen, ko do sebe čutite brezpogojno ljubezen, ko veste, da takšni kot ste popolni, ko veste, da takšni kot ste tudi vizualno čudoviti, lepi, ne glede na to, da imate pikico na nosu, mozolj, ne glede na to, da imate kilogram preveč, premalo, da tako kot ste čisto v redu. In zato vas vabim, da v razmišljanju do sebe nehate biti tako kritični, nehate biti tako obsojevalni, nehate nositi vse te občutke, če bi znali v preteklosti drugače ravnati, če bi to naredila, če bi se premaknila, ker eni imate tako močne zahteve do sebe, tako zahtevni ste v pričakovanjih do tega, kar morate narediti ali pa ne smete narediti in kako mora biti vaše idealno življenje in vaše idealno telo in vaš idealen urnik. In če tega ni v življenju, potem kar naenkrat se sovražite, se nimate radi in to neljubezen ali pa te negativne emocije, ki jih do sebe včasih dajete, seveda izražate tudi navzven. In coaching vprašanje danes je namenjeno k temu, da se vprašate, kaj bi počeli, če bi imeli sebe radi? Kako bi živeli, če bi bilo vaše srce polno ljubezni? Kako bi se vedli do drugih, kako bi komunicirali, če bi v sebi čutili ljubezen? Kako bi izgledal vaš svet, ko je navznoter ena sama harmonija ljubezni? Da se zjutraj zbudite in pogledate, wow, še en čudovit dan. Se pogledate v ogledalo, rečete, mama mia, kakšna lepota je tam. Greste okrog in vidite dež, rečete, wow, super, dež je. Oblaki me imajo radi. Sonce, wow, sonce me ima rado, le kako ti lepi žarki. Prije veter me ima rad, danes mi piha v obraz. Sneg pada, sneg me ima rad. In kar naenkrat je vsako dejanje, ki se zgodi zunaj vas, dejanje ljubezni do vas. In zato vedno znova pomislite, kakšno bi bilo vaše življenje, kakšno bi bilo vaše vedenje, kaj bi naredili, če bi se imeli brezpogojno radi. Kako bi se vedli, če bi imeli v sebi ljubezen. In zdaj samo vprašanje, kdaj, če ne zdaj, začutiti v sebi to emocijo brezpogojne ljubezni. V vsaki celici vašega telesa je bazična osnova, baza, ki rečemo ljubezen. Kar pomeni, da ste iz ljubezni že tako narejeni. In vsakič, ko se od te ljubezni odmikate, se v resnici odmikate od tega, da ste v nekem stanju, ki je vaše naravno stanje. Ljubezen do sebe, do vas je naravno stanje. Dojenček, ko se rodi, uživa vsak trenutek. Se smeje, je vesel, žalosten, se ima rad. In potem začnemo seveda mi skozi ta proces odraščanja
skozi različna pričakovanja, zahteve ljudi, s katerimi smo obdani, dajati pogoje tej ljubezni. Namesto, da je bila prej brezpogojna, je zdaj postala pogojna ljubezen. Če se v šoli lepo vedem, potem si zaslužim ljubezen. Če imam v šoli dobre ocene, potem si zaslužim priznanja in ljubezen. Če imam avto, ki je velik in priznan in drag in dragocen, potem si zaslužim ljubezen. Če imam status v družbi, si zaslužim ljubezen. In kar naenkrat ljudje začnejo enačiti uspeh ali pa nek zunanji faktor, ali pa neko zunanjo aktivnost, ali pa neko zunanjo dejavnost z ljubeznijo. In ko boste pa prišli v naravo, boste videli, da sonce sije na vse ljudi enako. Sonce ne dela razlike med vami in nekom, ki je milijarder. Dež ne dela razlike, veter, narava, dež, sneg, karkoli že zunaj vas, nikoli ni dela razlike, ker ti ni razlike. Vi si zaslužite ljubezen. In ko čutite v sebi to ljubezen, ko se imate brezpogojno radi, ko se sprejmete, ko sprejmete svoje telo, ko sprejmete vaš način razmišljanja, ko sprejmete vašo resničnost, ko sprejmete to, kar ste dobili kot dar, talente, ki jih imate, in se imate brezpogojno radi, potem se vaše vedenje začne spreminjati. In potem boste lahko rekli ne destruktivnemu vedenju. Potem boste lahko rekli ne hrani, ki vam ne paše, ne škodi vašemu telesu. Potem boste lahko rekli ne razvadam, ki so destruktivne, ki vam ne ustrezajo. Potem boste lahko rekli ne vsemu tistemu, kar ni del vas. In boste lahko rekli da ljudem, ki vam pomagajo čutiti to ljubezen. Boste lahko rekli da vašemu poslanstvu, razlogu, za kar ste prišli na ta planet. Boste lahko rekli da sebi, da svojemu življenju, da stvarem in aktivnostim, ki bi jih radi počeli s srcem. Kaj bi počeli? Kako bi se vedli? Takrat, ko se imate brezpogojno radi. Takrat, ko v sebi čutite brezpogojno ljubezen. Do sebe. Ker bi rad, da res vsakemu vdihu in izdihu začutite, da ste vredni, da ste ljubljeni, da je vse v redu. Da takšno življenje, kot je vaše. In v tistem trenutku, ko to začutite, boste vedeli, da ne rabite nobemu se dokazati ali pa pokazati. Da ne rabite nobenega odobravanja. Da ne rabite, da bo stanje na transakcijskem računu takšno, da boste rekli, zdaj pa sem zaslužim ljubezen, zdaj sem pa vredna ljubezni. Da ne rabite, da bo nekdo v časopisu ali pa na mediju nekje napisal, evo, ta oseba je prava, ta si zasluži. To je Slovenka leta, Slovenec leta, ona si zasluži ljubezen, in vsi ostali si ne zaslužijo. Ker vse te metrike, ki so zunanje metrike, so subjektivne. So doskrat odvisne od tega, kako nekdo nastavi metriko. Za vas lahko jaz prilagodim metriko, ki pravi brezpogojna ljubezen. To pomeni, brez pogojev ste vredni, si zaslužite ljubezen. In zdaj je samo vprašanje, ko začutite to ljubezen do sebe, do življenja, do prihodnosti, do tega, kar bi radi uresničili, ko začutite ljubezen in to veselo pričakovanje, kaj vas čaka lepega, dobrega, pomislite, kako se vaše vedenje spremeni. Ker vedenje se spremeni. V tistem trenutku, ko čutite ljubezen do sebe, ko veste, da karkoli ste naredili v preteklosti, niste znali drugače reagirati ali pa narediti, kamorkoli vas je pot peljala, veste, da je to čisto v redu, veste, da je to prava pot, veste, da ste dali vse od sebe, veste, da si zaslužite najboljše, potem se pomirite najprej.
In ko začutite mir, naredite prostor, da pride ta sestavina vaše celice, celična sestavina vas oziroma vibracija, s katero vibrirate v naravnem stanju, se imenuje ljubezen. Tako da, imejte se radi, imejte radi vaše življenje, vaše telo, imejte radi vse, kar se dogaja okrog vas. In bolj, ko boste sprejemali to življenje z ljubeznijo, sebe z ljubeznijo, bolj se bo vaše vedenje začelo spreminjati. Spreminjati v želeni smeri, spreminjati v smeri rezultatov, želja, sanj, ki jih imate. Kajti, ko spremenite vaše misli, ko spremenite vaše občutke, se spremeni energija, ki jo dajete. Vibracija, v kateri ste. In ko to spremenite, se spremenijo rezultati, ki jih manifestirate v vašem življenju. Ta naravni zakon, ki ga nekateri poznate in obvladate, uporabljate eni zato, da manifestirate parkirišče. Pomislite na parkirišče in kar naenkrat pridete tja. Eni ga uporabljate zato, da se z nekom srečate, da vas nekdo pokliče, da se zbudite v določenem času, da se vam nekaj zgodi, kar se mi zdi naravno. In zdaj bi rad, da to uporabite še zato, da se imate radi in da dobite tudi vse tiste ostale stvari, ki si jih želite v življenju. Hvaležen bom, če ta posnetek všečkate, če to coaching vprašanje všečkate, če to, karkoli sem že povedal, je bilo koristno za vas, komentirate. In hvaležen bom, če s tem, ko komentirate, všečkate, lahko tudi kliknete na gumb share, ker pomeni, da delite, da s tem pomagate, da še kdo drugi to sliši, vidi, da nekdo, ki morda se ne ceni dovolj, nekdo, ki morda ne zaupa vase dovolj, nekdo, ki morda ima to čudno formulo, da se mora vse nekaj prej zgoditi, da potem čuti ljubezen do sebe. Da vsi ti ljudje, ki se niti ne zavedajo, kako pomembno je se imeti rad brezpogojno, kako pomembno je, da čutijo do sebe ljubezen, kajti takrat, ko čutite ljubezen do sebe, jo lahko dajete naprej. Takrat, ko čutite ljubezen do sebe, lahko to ljubezen transformirate v drugačno vedenje, v drugačno življenje. Res hvaležen bom za komentarje, za všečke, napišite karkoli v komentarje, da tudi s tem mi poveste, da ste z mano, da me spremljate, da na nek način poslušate ta vprašanja, ki jih za vas pripravljam in z njimi tudi spreminjate svoje življenje na bolje. Hvala vsem, ki ste delili, ki ste všečkali in hvala vsem, ki ste, pa še boste, všečkali, delili in komentirali to coaching vprašanje in ostala coaching vprašanja. Hvala, ker ste, sedaj pa res všečkajte, delite, komentirajte, pomagajte mi, da pomagam večjemu številu ljudi, pomagajte mi, da s temi coaching vprašanji se dotikam src ljudi in spreminjam njihovo življenje na bolje. Zdaj pa, vprašajte se, kakšno bi bilo vaše življenje, kako bi se vedli, kaj bi naredili, kaj bi spremenili, če bi se imeli brezpogojno radi. In spremenite ga v ko se boste imeli brezpogojno radi. Ali pa, kar naredite to zdaj, imejte se radi brezpogojno in potem opazujte, kako se bo vaše življenje začenjalo spreminjati. In tisti, ki delate preboje v življenju z uporabo NLP tehnik, hipnoze, coachinga in tako naprej, veste, da se vaše življenje spreminja in to drastično. Ostanite zdravi, hvala, ker ste in še naprej spremljate ta coaching vprašanja. Všečkajte, delite in komentirajte to coaching vprašanje in mi pomagajte.